Servus, oder steht die Südreiber? Nehmt die Schäkerbohrer. Zdaj, najprej bi ti rad nekaj priznal, ne? Res grem peč. Mala zgoda za čevape, se ti ne zdi? Očitno bo svet malo večji kos mesa, ne? Pa se bo hitro fertik, 8-9 ur pa že jemo. Kaj ti boš pol svije spekel? Svinjska plečka, pulled pork. Res velik kos mesa. Težko glih rečeš, da bi nekaj malega na hitro gor vrgel, ne? Najprej pripravi ogenj za indirektno peko, tako kot vedno, pol kamina oglja. Pa namoči kar sekance, da bojo fajn mokri. Zdaj samo pripravo mesa, v bistvu nimam nobenega dela, ne? Če bi imel kakšne ekstremno debele kose maščobe, bi jih porezal, ampak ta kos v bistvu nima nič takega, ne? Vse, kar vidite, tukaj mastnega se bo stopilo. Gremo kar rab zmešati, ne? Zdaj to je veliki kos mesa, tako da prenese dosti soli, lahko kar komotenih 5 žlic soli, pa kar enaki del popra. Malo rdeče paprike, paprika ne bo dala toliko okusa, koliko bo pomagala malo pri bolj temni barbecue barvi. Pa malo čebule v prahu, pa malo česna v prahu. Zdaj vse skupaj bom dal v šejker pa premešal. Plečko bom namazal z malo olivnega olja, da se bo rap lepše gor prijel. Zdaj imava z Žarom res intimni odnos. Nikjer še ni nobenega. Topel, zanesljiv, nazaj ne lapa. Razume me pa, prisluhne mi. Res je mama full fajn. Saj veš, Žar za indirektno peko ne pozabi na posodo z vodo, ne? Plečko bom seveda dimil, zato na oglje damo namočene sekance. Tako zgleda plečka, ko je pripravljena za na žar. Tako, zdaj pa enih 5 ur na 135 stopinj. I'm a creep, I'm a weirdo. 4:42, grem nazaj spat. Vse sem ti normalen, ne? Sam vseeno danes na kavču spim, veš. Ura je 8 zjutraj, še drugič danes sem se zbudil. Moram gledati, kako je stanje. Oglje je lepo zgorelo, da dobo mi na 4-5 briketov zopet zraven, ne? Plečka pa zgleda odlično, čez kako uro bom zavil folijo. Plečka se peče 5 ur, zdaj ko začne maščoba pokati, to tu vidiš, je čas, da jo zavijemo, ne? Celo plečko dobro našpricam, jaz uporabljam mešanco kisa pa jabolčnega soka. Zdaj bom pa zavil v dvojno plast folije, da bo ziher dihtala, pa da ne bo spuščala pare oziroma tekočine. Tako zdaj pa še ene 2-3 ure v foliji, lepo na 135 stopinj. Pa ne napaničari toliko okoli totega cajta, kako dolgo se to peče. Vmes naredi svoj vsak dan. Tak, zdaj pa na brzino vmes samo še kol so skupaj naredimo, čist simpel. Nariba ali pa fino nareži zelje. Pa nariba en korenček, pa zmeša zelje zraven. Zdaj pa še dressing, eno sladko smetano, eno žlico majoneze, eno žlico zenfa, eno žlico jabolčnega kisa, eno malo žličko sladkorja, sol, pa poper. Dressing pa gor vli prednjo boš postregal, ker drugače bo... Pa ne bi li rekel drek. Brozga. Ja, če bila zima, bi rekel žluferca. Pa mislim, da je tocn najboljši slovenski izraz, ja. Tocn bo. Na, vrej. Tak, zdaj smo pa dočakali. 5 ur direkt na žaru, pa 3 ure folije na 135 stopinj. Bomba. Zdaj pa, da ne boš navalo, ko penzionist na pošto zadnjega. Meso malo odvi, da se ustavi peka, pa pusti počivati enih 20 minut. Tak, zdaj pa plečko lahko raztrgaš z lahkoto, to kar leti na razen, tako je mehko. In tak, dragi moji, izgleda pulled pork. Mehka, sočna, mesna poezija. To je vtrgana svija. Tak, zdaj pa se stavi sendviče. Se grej hamburger štručko. Od spodaj je pulled pork. Malo barbecue omake. Pa coleslaw. Pa si zmagovalec. Vem, da ni glih sendvič s pariško, samo vseeno. Dober tek. Ko ti bo najtežje, se spomni. Še vedno lahko nekaj vrtjem na žar.